Delegacija Združenja borcev za vrednote NOB Slovenska Bistrica se je minulo soboto udeležila spominske komemoracije na pokopališču v Avstrijskem Gradcu. Skupaj z delegacijama borcev iz Ruš in Lenarta se je poklonila padlim partizanom 1. Pohorskega bataljona. Zbrane je nagovoril Marjan Šiftar, predsednik Komisije za mednarodne odnose pri Zvezi Združen borcev za vrednote NOB Slovenije. 80 let mineva od začetka svetovne vojne apokaliptičnih razsežnosti. 80 let od začetka upora slovenskega naroda in nastajanja zmagovite mednarodne antifašistične in antinacistične koalicije v tej vojni. In kot je bilo že rečeno, 60 let mineva, ko smo se prvič zbrali tukaj na Graškem pokopališču otvoriti spomenika, ki je tudi simbolni most miru in sodelovanja med svobodoljubnimi, demokratičnimi in antifašističnimi ljudmi, narodi in državami, tudi med prijateljskima sosedama. Slovesni otvoritvi spomenika, ki ga je s pretanjenim pietetnim občutkom in dalekovidnim simbolnim sporočilom zasnoval arhitekt Boris Kobe in ga je postavila ekipa granitne industrije Plotnica, je prisostovalo, poročajo takratni viri, 5000 udeležencev in delegacije 11 držav, iz katerih žrtve nacističnega nasilja so pokopane tukaj. Med, kot vemo, 2516 imeni zapisanimi na obelisku je 1213 imen Slovencev in Slovenk. Tu je poslednji dom borcev Pohorskega bataljona, narodnih herojev in herojin, stotine talk in talcev, slovenskih čera in sinov. Stara modrost iz mojega dragega Prekmurja pravi: dugo živi, šteri za domovino meri. Može in žene, ki so se borili na Pohorju, v Mariboru in drugih krajih, bili žrtve krutega nacističnega maščevanja v Mariboru, Celju in drugih krajih, so se borili in umirali za svobodo, za domovino, za varno prihodnost. Ti so življenje izgubili zato, ker so verjeli v svobodo, ker se niso pustili ustrahovati, ker se niso kljub smrtnemu sovražniku pustili vzeti vere v lepšo in svobodno prihodnost, svojimi dejanji, svojim pogumom, svojim kljubovanjem in pokončno svobodoljubno držo, izprečevano tudi v mnogih zadnjih pismih svojim dragim domačim, še danes živijo izročilo, ki so nam ga zapustili. Zato se jih vsako leto spomnimo s hvaležnostjo in spoštovanjem. Kaj nam sporoča to sporočilo za današnji dan? Da boj za svobodo ni nikoli končan. Da svoboda ni nikdar priborjena in zavarovana enkrat za vselej. Njihovo izročilo nam pravi, da je prizadevanje za svobodo človeka in naroda dolžnost vsake generacije. Boj za svobodo ne pozna nacionalnih omejitev. To potrjujejo tudi imena na tem obelisku. Za kulturni program je poskrbel Zavod za kulturo Slovenska Bistrica. Čisto drugače. Drugače je treba zapeti, kakor po Jonam ti vraži poeti. Čuj, dekle, tovariš, ki v tebi sem vzljubil ljudi. Kaj čutiš, kako mi srce krvavi? Zajemi si, dekle, z dlanmi te moje prevroče krvi. Daj, prosim, zajemi, saj čutiš, kako mi kipi. Ta kri ti bo pesem drugačno zapela. Pesem iskreno, saj take boš najbolj vesela. Ta pesem bo pesem poštenja in dela, življenja in smrti, strahu in sovraštva. Strahu in junaštva, pesem ljubezni in pesem sovraštva. V tej pesmi bo strastno hotenje zgrabiti za urad to prekleto življenje. Ta pesem bo pesem milijonov. Ta pesem bo boj, zato ker je vzrasla iz moje krvi. Zato ker je vzrasla iz mrtvih kosti. Iz mrtvih kosti v boju poslednjem ubitih ljudi.